Jaz sem Andraž Stožer, star sem 34 let in sem zdaj že kar nekaj let docent za fiziologijo na Medicinski fakulteti v Mariboru. Po izobrazbi sem doktor medicine, doštudiral sem v Ljubljani. Jaz sem ob podelitvi diplome prejel Oražnovo priznanje, ki se podeljuje študentu, ki je v tisti generaciji najuspešnejši. No, povedali so takrat na podelitvi, da sem najuspešnejši študent v zgodovini medicinske fakultete. Povprečna ocena je bila 9,93, kar konkretno pomeni to, da sem vse izpite opravil z 10, razen 2. In to sta bila psihiatrija in prva pomoč. V kliniki me je motilo več manjših stvari. Najbolj to, da se mi zdi, da je preveč rutinskega dela, da je preveč pisanja izvidov in napotnic. Malo so me pa motili tudi odnosi in pogosto nezadovoljni pacienti. V bistvu me je Med Univin, to je kratica za njihovo medicinsko univerzo, pred 3 leti prvič povabila, da bi sodeloval pri izvajanju seminarjev. Naši študentje imajo bistveno boljše predznanje kot njihovi, tako nemški kot avstrijski, bistveno boljše, kar se tiče te naravoslovne podlage, kemije, fizike, matematike. Imajo pa eno veliko prednost njihovi študentje in to je, da so veliko bolj pogumni, veliko več si upajo vprašati. Zame, pa verjamem, da tudi za marsikoga drugega, je bil profesor, ki me je res navdušil nad svojim predmetom, svojim pristopom, svojim načinom učenja. In trudim se, da bi z zgledom in pa z nekim neumrljivim idealizmom tem mladim ljudem dal upanje. Raziskave našega laboratorija so v svetovnem merilu prepoznane. Naša dela so tudi dobro citirana. Kakšen je kot šef v bistvu zelo odkrita oseba, zelo dostopen. Andraž vseeno ni čisto običajen zdravnik, jaz ga pač imenujem slovenski Dr. House. Zagotovo prihajajo drugačni časi in da samo upam, da bo veliko mladih šlo študirati medicino in da bo čim več tistih, ki gredo študirati medicino ali so jo že končali, ostalo dovolj pogumnih in idealističnih, da ne bodo pobegnili za zmeraj, ampak mogoče samo šli za nekaj časa in se vrnili. Verjamem v to, da se z motivacijo, z odločitvijo, z žrtvovanjem časa in energije da doseči praktično vse, kar si kdo zamisli.